Dober dan, danes nadaljujemo z serijo pogovorov o socialni državi v okviru projekta Revolt in Alternative. V studio smo danes povabili raziskovalca in člana sekcije za univerzalni temeljni dohodek, s katerim smo pogovarjali o UTD, torej univerzalnem temeljnem dohodku. Ban Bolkan, pozdravljen. Lep pozdrav. Kaj je torej UTD? Kako bi ga opredelil, univerzalni temeljni dohodek? Torej, UTD je mesečni denarni dohodek, ki ga prejema vsak državljan ali prebivalec neke države oziroma nekega ozemlja. Kar je pri UTD najbolj pomembno je to, da je brezpogojen, se pravi upravičenec ne potrebuje izpolnjevati določenih zahtev države, da prejme ta dohodek. Ni vezan na trg delovne sile, na sodelovanje in pa pripravljenost sodelovati na trgu delovne sile kot pogoj za pridobivanje tega dohodka. Pomembno je tudi to, kar seveda pri UTD sproža določeno mero previdnosti, da ni vezan na koncept eksistenčnega minimuma. Se pravi, UTD je lahko tudi nižji od tega minimuma, kar jasno, da poraja kar nekaj nadaljnih vprašanj pri njegovi uvedbi. Kdo so torej prejemniki? Govoriva recimo v primeru Slovenije o 2 milijonih cirka prebivalcev Slovenije, ali so to polnoletni državljani? Seveda obstaja kar veliko verzij UTD-ja. Načeloma so to vsi polnoletni državljani, pri največ predlogih je temu tako. Kaj bi prinesla njegova uvedba, recimo v dosegljivi in kaj v idealni verziji? Ti dve ločiš v svojem prispevku za Revolt. Tako je. Se pravi, glavni cilj UTD je v bistvu to, da poveča svobodo posameznika. Se pravi, to bi bil prvi in najpomembnejši učinek na ravni posameznika. Se pravi, posamezniku omogoča neko izbiro, da razpolaga s temi sredstvi, ki jih dobi, s tem se poveča jasno njegova svoboda delovanja. Na drugi strani pa imamo neke širše sistemske učinke, in to so na primer, da s tem, ko loči upravičenost do denarnega dohodka od dela, s tem nekako predstavlja tudi grožnjo ustaljenemu delovanju kapitalističnega sistema. Mnogi avtorji jasno, da trdijo, da ukolikor bi današnjemu kapitalističnemu sistemu odšteli to prisilo plačanega dela, da ta ne bi deloval več na način, kot je deloval do sedaj. A bi njegova uvedba, se pravi uvedba UTD, prinesla dokončen prelom za revščino? Kako visoko bi ga morali postaviti, da bi se to zgodilo, recimo v Sloveniji? To je precej pomembno vprašanje pri uvedbi UTD, ker ni vezan na eksistenčni minimum, bi bil lahko tudi nižji od praga revščine. Zato bi recimo v neki verziji uvedbe bi moral biti kombiniran še z drugimi ukrepi. Se pravi, to bi bili lahko obstoječi ukrepi države blaginje oziroma socialne države. V tem primeru bi jasno UTD lahko odpravil revščino. Ukolikor bi ga pa uvedli, recimo tudi v ravni eksistenčnega minimuma ali pa malo pod njo, hkrati pa bi odpravili neke ukrepe socialne države, potem na nek način ni nujno, da bi odpravili tudi revščino. V tem zadnjem primeru v bistvu tudi to, kar govoriš v prispevku, da ga v tej obliki, v nekaterih oblikah zagovarjajo tudi zagovorniki tako imenovanega neoliberalnega kapitalizma. Tako, jaz mislim, da je... zmanjšajo stroške za socialno državo, oziroma popolnoma ukinejo in se jih nadomesti samo za... Jaz mislim, da je dosti velika verjetnost, da bi desnica pograbila ta koncept UTD-ja, se pravi nek neoliberalni koncept UTD-ja, ga uvedla, na kar bi recimo s časoma, dokončno obračunala socialno državo in odstranila druge ukrepe, programe, strategije države blaginje. Na ta način bi dobili neko vitko državo, kot si jo predstavlja desnica. Kaj bi uvedba UTD pomenila za fleksibilizacijo trga delovne sile? Nekateri pravijo, da bi bili zaposleni zagotovljeno eksistenco, se pravi z nekim minimumom, že zagotovljeni bolj naklonjeni
Se pravi, da bi bili bolj pripravljeni iskati druge fleksibilnejše oblike zaposlitve in tako naprej. Ja, recimo, eden izmed učinkov na trg delovne sile bi definitivno bil, da bi ljudje z UTD-jem lažje sprejemali take zaposlitve. Ne? Se pravi, to bi bil, vkolikor ima nekdo zagotovljeno eksistenco, potem lažje sprejme neko prekerno zaposlitev. Ne? Najbolj tudi lažje razmišlja o tem, da bi zamenil službo. Ne? Absolutno. Po drugi strani pa točno to, kar si zdaj omenil, se mu pa veča nekako pogajalska moč, ne? S čimer prisili delodajalca k temu, da mu ponudi boljše pogoje dela, višjo plačo in tako naprej. Pa si lahko družba privošči... Še posebej za slaba delovna mesta. Ja. Si lahko družba privošči UTD? Koliko bi nastala približno njegova uvedba oziroma od kje vzeti denar za njo? No, za Slovenijo je Valerija Korošec že izračunala te zadeve, a ne, in nekako ona izračunala, da bi šlo skozi UTD v višini, mislim, da 250 evrov plus nek 50 evrski izobraževalni voucher. Hkrati pa bi se ukinilo, ne vem zdaj točno, ampak ene par teh drugih ukrepov socialne države. Tako da načeloma bi si Slovenija UTD v tej višini lahko privoščila. Ampak v tej višini bi ga bilo treba kombinirati potem z drugimi ukrepi socialne države. Ne? Pač ne dosega nekega minimuma. Ker eden izmed pogojev, da je UTD res UTD, je tudi to, da se ne poslabša položaj nikogar po uvedbi. Se pravi, vkolikor mi uvedemo UTD in se je poslabšal položaj recimo neke družbene skupine, to ni pravi UTD. Kje se skrivajo ključne pasti njegovega uvajanja? Nekaj sva že povedala o recimo priložnosti, ki jo v UTD lahko vidi neka neoliberalna desnica politična. Jaz mislim, da je to ena izmed teh pasti. Druga past pa je v kompromisnih predlogih UTD-ja. Se pravi, UTD ima ta problem, da se ne uvršča na dnevni red političnega odločanja in zato, da bi povečali njegove uvedbene možnosti, se pravi, zagovorniki potem predlagajo neke kompromisne rešitve. Te rešitve pa niso nujno dovolj radikalne, dovolj močne, da bi dejansko spremenile nek družben sistem. Se pravi, pa UTD ni polovičarstvo za to, da bi dosegel učinkovit sistem. V svojemu prispevku za naš forum si napisal, da je ravno kriza dobra priložnost za uvedbo UTD. Zakaj? No, kriza je jasno, da priložnost tudi za socialno politiko, da najde neke nove rešitve. Zdaj, naša socialna politika je še vedno vezana na neke ideje o polni zaposlenosti, vendar pa so te ideje jasno, da vezane na neko obdobje po drugi svetovni vojni, ko je bila polna zaposlenost dejansko mogoča. V današnjih časih, ko dela ni, pa se mi zdi, da je socialna politika, ki je še vedno utemeljena na neki centralnosti plačanega dela, da to enostavno ni fair. Se pravi, jaz vidim priložnost v UTD-ju kot v neki reformni politiki, ki lahko spremeni tudi socialno politiko v Sloveniji. Ampak, ne vem, zdi se, da slovenska politika do zdaj ni bila ravno zainteresirana za uvedbo UTD. Zakaj? Tako je. Če pogledamo recimo desnico, na slovenski politični desnici bi leta lahko videla UTD kot nek podaljšek komunističnega sistema, kot neko grožnjo, kot neko nadaljevanje samoupravnega sistema. Po drugi strani pa slovenska levica oziroma socialdemokracija ni pripravljena na tak predlog, zato ker ta predlog, prav tako sindikati, na primer, odstranja to pač plačano delo kot nek center socialne politike. V slovenski politiki so sicer bili predlogi, tudi mislim, da pri stranki Zares,
ki je imela UTD v svojem programu, vendar potem, ko se je, mislim, da je bil to nek dolgoročni cilj, ne kratkoročni cilj, vendar pa, ko so prišli v parlament, je to nekako zamrlo oziroma zvodenelo. Kakšne so pa izkušnje z uvajanjem UTD po svetu? Je katera od Slovenije, recimo temu Sloveniji primerljivih držav, že uvedla ta sistem? Je vsaj blizu temu? Ja, v bistvu je zelo podobno kot v Sloveniji. Ne? Kot sem že povedal, se UTD zelo težko veže na politično levico oziroma na politično desnico, zato išče neke umestne variante. Ne? Recimo Nemčija je, kar se tiče UTD, zelo napredna. V bistvu skoraj vse nemške politične stranke imajo neko verzijo UTD v svojih programih, kljub temu pa se še niso uvrstili na dnevni red političnega odločanja. Se pravi, da zaenkrat obstaja samo kot neka ideja, ampak realizacija samo. Še vedno je to samo ideja. Ne? Potem recimo skandinavske države, s katerimi se Slovenija tako rada primerja, tam še vedno velja, da je socialni oziroma socialno-demokratski diskurs precej močan, kar pomeni, da tudi usmeritev v aktivno politiko zaposlovanja, v polno zaposlenost kot temelj socialne politike je pač prevladujoč, zato recimo na Švedskem teh nekih idej skoraj da ni. Ali pa so celo zasmehovane. Hvala vam za obisk.